prikazali bomo, kako v pisarni najlažje in najbolje popraviti držo, da se izognemo nekim bodočim bolečinam v hrbtenici. Naša Urša bo zdaj popravila tele svoje noge, razširimo koliko smo kolena. Ja. Popravimo še kot v kolenih, ki ne bo 90 stopin ali več, odvisno od obutve. Urša ima pete, zato bo ostala na 90, drugače pridejo lahko bolj naprej. Sotrno na tleh stopala. Pazimo na ledveno hrbtenico, da je sedalom dobro podprta. Mogoče se usedeš še malo bolj nazaj. Ja. Drugače podložimo neko blazinico za dobro podporo. Rame so sproščene, tako da v bistvu so komolci nekje v kotu 120 stopinj in so podlahti oprte na mizo. Če bi Urša uporabljala miško, bi potem delalo samo njeno zapestje, podlahti bi bile še bolj oprte na mizo. Ne?